Živjo, jaz sem Amina. Zelo rada bi postala novinarka in ker rada raziskujem, se bom danes pozanimala, kako vremenoslovci vedo, kakšno bo vreme v prihodnjih dneh. Je vreme težko napovedovati? So situacije, ko je napoved bolj težavna, so pa tudi dnevi, ko se zdi, da smo lahko kar res prepričani, da bo napoved držala. Ne? Če se kdaj zmotite, a vas kdo krega? Ja, letos so nas hudo kregali, ko smo napovedali, da pričakujemo močno sneženje z vetrom, da bodo nastajali snežni zameti. Potem se je pa vse to uresničilo samo v južni polovici Slovenije. Tu imate samo računalnike, ki imate pa naprave, ki merijo? Lahko si pogledava takoj eno od teh merilnih priprav. To je tako imenovana radiosonda. Takšna sonda se priveže na meteorološki balon, ki je napolnjen s helijem in potem leti v ozračje do višine približno 20 km. In s temi senzorji, ki jih ima, in z radijskim oddajnikom, ki je skrit v tej sondi, pa tudi s GPS modulom, potem lahko ugotovimo na vsakih 10 sekund, kakšni so podatki v atmosferi. Imamo tudi dva vremenska radarja v Sloveniji. Vremenski radarji merijo predvsem padavine. Potem pa imamo seveda še mrežo javljajočih in avtomatskih meteoroloških postaj po Sloveniji, ki nam pa tudi vsake pol ure ali celo vsakih 10 minut javljajo podatke o vremenu. Morda že veste, kakšno bo vreme letos poleti? Zgleda, da bo na vzhodu Evrope vročina hujša, na zahodu pa pravzaprav bolj malo verjetna. Mi bomo nekje vmes. Čeprav imajo meteorologi veliko naprav, s katerimi si pomagajo, je vreme še vedno težko natančno napovedati. Zato jih naslednjič, ko bodo napovedali dež, vzemite resno in dežnika ne pozabite doma. Čau!